Vsi najprej zelo lepo pozdravljeni. Sploh nisem vedel, da obstaja tak lep tekst za uvod. No, tak da, glede na to, da imam naslov prezentacije Inglorious Presentations, bo prvih 5 minut vsaj zelo Inglorious, zaradi, ker vsakič, ko predavam, je to totalna groza, vsaj 5 minut na začetku. Tako da gremo na začetku skozi eno tako fazo odkrivanja, kaj je Inglorious, kaj je Glorious, pa upam, da boste pol tekom predavanja ugotovili pravzaprav, zakaj, čemu sploh služi predavanje in kaj lahko odnesete od tega. Skratka, ko sem se odločil o tem, kaj bi vam predaval, se mi je zdela tak zelo zanimiva sledeča situacija, in sicer pred kratkim sem pičal za, mislim, da je skoraj zagotovo največjo podjetje v Sloveniji. Ko sem dobil brief oziroma pač neko tako osnovna navodila, kaj bi lahko naredili in pripravili, mi je pravzaprav, sem cel čas gledal, kako pri Bogu ima največja firma v Sloveniji najgršo prezentacijo, kaj je sploh možno. In se mi je zdelo tako eno zelo dobro izhodišče, ki pa upam, da bo tak se zaključilo s tem, da boste enkrat, ko boste imeli priložnost, ko boste prezentirali, imeli to šanso izkusiti na lastni koži, se mogoče spomniti tega predavanja in si misliti, ok, mogoče pa sem kaj odnesel od tega. No. Tako da, let the Inglorious presentations begin. In sicer, no, prvo malo vajo, kaj je Glorious in Inglorious. No. In sicer, ne, Glorious, no, manj Glorious. No. Spet Glorious, ne? Manj Glorious. Ne? Zapunce še, ne? Glorious, ne? Spet manj Glorious. Ne? Skratka, to vam kažem zato, ker sem pol malo norca delal iz drugih prezentacij, pa se mi zdi pomembno, da imaš malo samo ironije že na začetku. Ne? Ampak pač za tiste, ki še niste skužili, ne? Glorious, ne? Manj Glorious. Ne? Spet, ne? Isto. Pa ponovitev, ne? Inglorious. Skratka, to je nekak tak ovod v to, kar pravzaprav bi se danes pogovarjali o tem, kaj pravzaprav dojemamo in kako dojemamo nekaj lepo, kako dojemamo neke enostavno univerzalne principe kot estetske, in ne estetske in zakaj je temu tako. No? In moja teorija je ta, da je estetika tisto, kar pravzaprav definira in nas nekak kot bitja na tej zemlji pravzaprav ločuje od vseh preostalih živih organizmov. Pravzaprav na nek način se zavedamo tega, kaj je lepo, oziroma pač jaz smo vsake oči ima svojega malarja, ampak ne, se je pravzaprav nekak tak bolj ali manj si oblikujemo svet okoli sebe, ki je pač jasno enkrat lepši, enkrat manj. No. In ta neka estetika se pravzaprav vije iz nekih objektov oziroma iz dizajna, ki je vsak dan prisoten in ki nas vsak dan obdaja do tega, s kom se družimo, kak se družimo, pa rečemo, da je estetika druženja lahko tudi med tem. No. Prej sem sicer zgooglal na Wikipediji oziroma, kaj se pole reče, wikipediral sem, kaj je estetika in pravzaprav tak po enih 45 skorolih ugotovil, da danes vam o estetike ne bi predaval, ker se mi zdi ono skrajno neprimerno, ker sem ugotovil, da nimam pojma o tem teoretično, ampak kažem vam te fotografije zato, ker se mi zdijo pravzaprav tako neko izhodišče, ki me blazno definiralo skozi ustvarjanje in ki je pravzaprav doprineslo k temu, da nekak uspem
vsake toliko kaj pametnega še mogoče iz računalnika dati. Skratka, konkreten primer Pabla Picassa gre za umetnika, ki sem ga do svojega 16. leta neskončno preziral zaradi tega, ker so vsi samo Pablo govorili. Pa mi je tak pravzaprav ne do 15. 16. do 20. leta tak. Ja. Pa smo imeli predavanje, se spomnim na akademiji in je profesor potegnil eno risbo, ki jo je 12-letni deček naredil in sem jo gledal in sem bil tak i tega ne nikoli narisal tako, kot je on pri 12. Ne. In potem sem ugotovil, da je pravzaprav pri 12. bil tak dober, kot marsikdo nikoli ne bo. Ne. In zdaj pravzaprav bi vam mogoče pokazal, kak mu uspe, pravzaprav kaj je umetnik skozi delo oziroma nek proces uspel narisati oziroma kak je proces ustvarjanja konkretno pri njem izgledal. In to je bolj ali manj, to je en zelo kratek izsek iz enega filma o Pablu oziroma o njegovem ustvarjanju, kjer je pravzaprav so ga postavili pred na nek način en ekran in je s pomočjo pravzaprav kamere so ujeli vse, kar je pač v tem trenutku narisal. Samo čakam na pauzo. Evo. Skratka, zdaj mislim, v enem trenutku ne, se je zgodilo, da je Pablo prišel v eno gostilno, kjer se vsedel in nekaj skeciral. In sem tak napal nesramno pridružil enega studične in mu tak vrži en pritiček ne, in mu reče, gospod, ne, bi mi nekaj narisali ne, in on jasno ne, in nariše in ne vem, reče, ok, imate ne, $1000. Ne, in ona gleda, ne, mislim, kaj ne, pravi, to ste ja narisali zdaj, ne, v parih sekundah. Pravi, ja, v parih sekundah, samo o tem sem razmišljal celo življenje. Ne. In se mi je zdaj tako, mislim, res tako dobro izhodišče zmeraj, ko se konfrontiram z klientom in reče, ja, vidite, mislim, en teden ste delali, pa je to pač ful preveč, to en mesec delajo ljudje, ne, in pol se mi zdi tako malo nesramno, da bi skoraj poslal ta, ta pripetljaj Pablo in to se vedno zadržim, no, skratka. Ampak hočem povedati, da je konkretno že ta risba dovolj, ki jo vidite za to, da bi vam on zaračunal, ne vem, $50,000 danes, na primer. Ne. Ampak celoten film in celotna ta pravzaprav razvoj slik, ki jih pokaže tam znotraj filma, je pravzaprav prikaz, kak je človek blazno obvladal format, kak mu je bila pravzaprav estetika oziroma nekaj lepega zelo blizu in zelo domače. Ne. In potem, če se gre dalje, ne, ugotoviš pravzaprav, da je daleč od tega, da je ta risba končana. Ne. In je v tem trenutku nastane druga risba, ki bi ostala naslednji $50,000, na primer. No? Skratka, tip je zaslužil že $100,000, na primer. No? Ampak še vedno ni konec. No? Tako da, skratka, zdi se mi zanimivo, mislim, vsaj meni oziroma najverjetne dosti posameznikov tukaj noter, ki jim daleč od tega, da bi jim bilo to všeč, ampak jaz skozi celoten kontekst Pabla kot figure predstavljam, da je pač on zame in najverjetno še za koga en največji umetnik oziroma zagotovo največji umetnik, no, ki jih poznam. No. In počasi se film končuje, skratka, zdaj še tretja risba, ne, za končna, ta je pa najverjetno še več vredna. Ampak pri estetiki smo, no. Skratka, od rož
preko ribe do, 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 do na koncu petelina, ki je pravzaprav ne, končna, končni izdelek. Ampak generalno, zakaj so mi ti, opa, zakaj so mi ti filmi, oziroma zakaj mi je ta film tak blizu zaretja, ker zelo sistematično in zelo schematično pravzaprav ponazarjajo in kažejo proces dela. In se mi zdi, da to ena stvar, ki, ki jo je vredno pogledati in vredno osvojiti. Skratka, in je vredno osvojiti in počasih prehajamo na oblikovalce. Vsi, ki ste kadarkoli odprli, Google in napisali design, se vam je najverjetneje prikazala prav konkretna ilustracija. Skratka, gre za enega večjih umetnikov znotraj oblikovalskih sfer, in sicer Milton Glaser, ki pa je, ki pa je pravzaprav uspel skozi svoja dela nekako osvojiti vse najprestižnejše nagrade, kljub temu, da nikoli v življenju ni sodeloval na enem izmed festivalov. Skratka, to je ena izmed takih priznanj, bil je pred parimi leti nominiran za American of the Year. Skratka, človek je pravzaprav namenil svoje življenje temu, da skozi estetiko in skozi neko likovni jezik pravzaprav predstavi svoj svet, in se mi zdi, da ga je to zelo dobro oddelal. Generalno vam grem oziroma prehajam oziroma skačem tak iz ene skrajnosti v drugo zelo namenoma, mislim, zelo nameroma. Namreč začeli smo z estetiko in z lepim in grdim in kar je pravzaprav nekak zelo taka filozofska tema. Vsak ima neke principe, vsak ima neka dojemanja o tem, kaj je prav in kaj ne. In se mi zdi, da pravzaprav so neke izrazi oziroma pač likovno izražanje je stvar oziroma stanje nekega duha, ki nekak najbolj ekspresivno pravzaprav zbudi emocije. Mislim, ko beremo knjigo, si na nek način opis nekega jezera lahko predstavlja čisto vsak na svoj način, isto jasno pri risbi, ampak blazno težko trdiš, da je rdeča slika rodka modre barve, tako da... A ja, super. Se slišimo? Se malo kore preposlušim, počutim. Skratka, se pravim, kažem vam te risbe oziroma te slike oziroma ta dela, predvsem iz tega razloga, ker se mi zdi fajn, da je vsem jasno, namreč proti koncu gremo skozi dva, taka res zelo, zelo, zelo kratka primera oziroma tri, ki ponazarjajo za moj okus, kaj bi lahko bilo lepo oziroma kaj ne velja in kaj ne štima poštarsko povedano in kaj bi pravzaprav lahko izboljšali na zelo enostavni način. Da pa, ne, vam kažem to, je pa to, da si ne misli, da velja neko absolutno pravilo, ki pa je pravzaprav eno in edino. No. Naprimer, en zanimivejših avtorjev, ki jih poznam oziroma z področja vizualnih komunikacij je McBiss, pravzaprav gre za enega ilustratorja, ki je pravzaprav prehajal iz zelo grdih in zelo nekonvencionalnih oblik k temu, da danes prodaja avtomobile za Nissan s svojimi reklamami in svojimi animacijami, tako da samo en zelo kratek servo, ne. Zvočnik. Ne.
bistveno fajn, da bomo slišali. V redu zadeva pri vizualnem ustvarjanju je ta, da pravzaprav nekako ni pravil, ki bi kakorkoli definirala ustvarjalca, tistega, ki pravzaprav se odestuje znotraj svojega področja, in se mi zdi, da je sam naslov Inglorious Presentations pravzaprav zelo ne na mesto. Zdi se mi v redu soditi o tem, kaj je lepo in kaj ne, zgolj in samo pri sebi, ampak oblikovalci imamo pač to tendenco, da zelo radi presodimo, kdo kak zgleda, kdo kak ono, kdo kak tretje, kak kdo je. Mislim, skratka, jaz sem z milijonnimi čudnimi navadami obremenjen in je tako pravo grozno, ampak zdi se mi, da predvsem iz tega razloga, ker enostavno sem boja manj 24 ur ob dan s tem, kaj sodi na katero mesto, kak bi moralo to biti, skratka, delo, ki ga upravljam, je tak 24 ur na dan povezano s tem, da zlagam nekak stvari skupaj. Je pa res, da pa imam en hobi, ko moram to opustiti, tako da takrat ni časa. In sicer bomo drugič o njem. Gremo pa nazaj na samo prezentacijo. Skratka, mislim, pokazal sem vam ta film zato, zaradi tega, ker se mi je zdelo zanimivo. Naprimer, glasbeni videi so bili vsakič oziroma zelo, zelo dolgo nekak tak v domeni tega, da se bolj manj snemalo, da se je posnelo pač band, da se je posnelo nekak, kar pač reprezentira samo skupino. Konkretno, Dead Pirates, ki ste jih pravkar gledali, je pa skupina, ki je pravzaprav sestavljena iz štirih fiktivnih članov. Glavni član pravzaprav predstavlja vse like, ki so znotraj benda aktivni, ko imajo koncert, on igra oziroma poje, pa pa ima štiri lutke za sabo, ki pravzaprav ti ne igra, ampak zdi se mi zanimivo ravno iz tega vidika, ker mi je bilo to, dokler nisem videl tega ustvarjalca oziroma dokler ta MacBeast ni pravzaprav se mi pokazal, nisem vedel, da se da videe tako dobro delati. Skratka, kaj bi pravzaprav sploh danes naj bil namen te prezentacije. Zakaj vse v angleščini, prosi so me, zaradi tega, ker bo polenkrat mogoče to celo na internetu in nekje bi še mogoče kdo, ki ne zna slovensko, rad prebral, zakaj se grem. Kaj je pravzaprav estetika? Jaz mislim, da nekak prihaja oziroma rekel bom iznotraj in nažalost smo v Sloveniji blazno determiniranje z njo oziroma blazno malo ljudi jo poseduje. No. Kako pravzaprav priti do tega, da pa bi eventualno nek egomanijak oblikovalski tudi dojemal kot normalnega, ne, oziroma kaj je estetika, ne, oziroma kak se obleči in kak biti estetsko primeren za večino za večino nas, ki se okvarjamo s tem razmeroma dosti, je pa tak. In sicer vse ena taka zelo moja navodila, ki so najverjetneje zelo za lese prilečene, ampak se mi jih nekak tak držim, ki pa in mislim, da bi znala veljati. No. My one and only favorite guy. Inspiracija, prezentaciji, skratka, najverjetneje bi vam danes prodal vse, kaj posedujem, če bi imel njegove skile, no, skratka, to.
To je en oblikovalec, ki je zoral pravzaprav ledino nekak v Hollywoodu, Saul Bass, jasno, na Walt Disney, Spike Jones. Spomnim se, ko sem videl Sabotage, Beastie Boys, se prvič se mi je zmešalo, skratka. Ful, mislim, to so pravzaprav umetniki, ki me nekako skozi življenje definirajo. No. Barry McGee je pa en grafitar, ki pa je dolga leta bil jasno, mislim, pač nišče ni vedel za njega. Potem je bil brezdomec zaradi tega, ker so mu vzeli vse, kar je posedoval, namreč bilo je treba ščistiti ne vem koliko zidov in ne vem kaj vse in je ostal brez dela, pol, skratka, total cool ga, ampak ajde. Druga zadeva, ki je pravzaprav pri tem, pri tej ljubi estetiki, se mi zdi, je to, da je zmeraj fajn in zmeraj vredo v neki obliki biti simple, koliko se pač da, no, to pomeni, da prepogosto vsi kompliciramo in delamo nek big deal iz enih zadev in se nam zdi vele pomembno, da milijon nekih detajlov dodajamo, to je ali v ilustraciji, ali v esejih, ali v nalogah, ali v testih, ki jih pišemo, pa se mi zdi, da ful ne velja. Praktično, pravzaprav, ena oblikovalska domena, ki je bolj manj iz industrijskega oblikovanja, blazno, nekak tak v prvi vrsti, forma mora zmere slediti funkciji. No, in se mi zdi, da praktičnost in funkcija in pač forma konkretno morajo pač si hoditi z roko v roki. No. In zdaj prehajamo na ta kvazi praktični del, ki pa vas bo mogoče kdaj rešil kake zagate pred čudno komisijo, ki pa si bo mislila, da lahko sodijo v vašim prezentacijah. In sicer, kaj narediti oziroma kaj ne narediti, ko se stavljate prezentacije oziroma konkretno Inglourious Presentations se je nanašal bolj ali manj oziroma generalno sem jo zastavil tak, da so prezentacije oziroma prezentiraš se kot persona, prezentiraš svoje delo, prezentiraš nekak vse, kar te definira, prezentacije pa v tem primeru oziroma od zdaj dalje pa se pa sledijo temu, kaj narediti oziroma kaj ne narediti, ko sestavljaš prezentacijo v PPT, na primer. In sicer. Ena hujših stvari, ki se meni zdi, ne, daleč najhujša, je ta, da daš v prezentacijo klip arte. In sicer to so tisti mali, čudni fantki in deklice in puščice in kazala, ki jih najdete v Wordu in so ogabni. No. Mislim, jaz mislim, da bi Word pravzaprav itak ne funkcionira, kot bi moral, ampak da je to ena izmed stvari, ki bi jih prvo morali popraviti oziroma spodati ven. Druga stvar je ta, sicer, ko se prezentira klientu ali pa ko se prezentira profesorju ali pa ko se prezentira taki prijetni publiki, kot ste vi, se mi zdi ful vredo, da ne daš na prezentacije fot, kjer so nasmejana družina z Colgate White smilom, skratka, ko v Google napišeš family, happy, dancing, ne vem kaj, ne, pol ti vrže ponavadi eno izmed fot, ki je na Shutterstocku in to je ono, največji dizaster, kar je. Skratka, ko smo prezentirali klientom oziroma ko se je šlo na prezentacijo, smo naredili vse za to, da teh fotk nikoli ni bilo vidnih. Res, če si ful moral najti nekoga, ki drži računalnik v roki, si napisal man, holding computer, white, caucasian, smiling. Ne? In potem je bilo to. Daleč največja napaka, ki jo delamo oziroma
ki jo delajo, je to, da, da obsceno uporabljajo 1220 fontov, ki so totalno neprimerni, ne pašejo, še huje je, zaradi tega, ker jih itak z vsemi možnimi efekti pravzaprav obdelajo, drop shadow, glav, skratka, don't do that. To je, to se mi zdi, to je ena izmed težav, ki jih pogosto, pravzaprav s katero se pogosto konfrontiramo na prezentacijah in sicer bil sem na... Včera sem bil na enem predavanju, kjer je likovna teoretičarka iz School of Visual Arts v New Yorku uspela, prav štel sem zaradi tega, ker sem imel danes prezentacijo, se mi je zdelo zanimivo, no, koliko vredo dojemam to zadevo, je uspela uporabiti 8 različnih fontov pa 10 različnih barov za vse skupaj, kaj je pravzaprav prezentiral. In sem bil tak, mislim, likovna kritičarka si, no, mislim, malo bi se lahko potrudila, glede na to, da sodiš dela, ne, likovnikov. Ne, in, tam je zagovarjala, zakaj jih ne maramo in zakaj smo vsi ono, napeti. Mislim, v Sloveniji sicer likovnih kritičarjev, oziroma oni imajo prav design. Design critics degree ima, ne vem točno, kar dela, no, ampak se mi zdelo tako, mislim, poznaš celotno zgodovino oblikovanja, najverjetne umetnosti, potem imaš tako grozno slabo prezentacijo, da popizniš. Skratka, najhujša stvar se mi zdi tudi ta, ne, da da en slide gor in je potem tako stoji in gleda in čaka, da ga vsi preberejo, ne, in je tiho, tako. 10 sekund, ali pa 15, ali pa 20, pa pogleda, če so že vsi prebrali, pol preberajo, pol še on prebere vse naslove, pa vse, kar je napisal, skratka, brez veze, zaradi tega, ker itak nišče ne bere, oziroma itak si nič ne zapomniš teh prezentacij ponavadi, ne, in je to največja težava, da imaš ono vse napisano. Skratka, zdi se mi, da je pametneje nekaj nakratko napisati, opisati, povedati in oddelati prezentacijo. Zdaj, kaj narediti za to, da so te prezentacije malo boljše in malo bolj normalne? In sicer, ponovadi se slotim tega tako, da oziroma fotografije, ki ste jih videli v začetku, po večini so bile in sicer snete iz Facebookove strani Somnium, nekaj, ne vem kaj, skratka, gre za ena stran, kjer imaš punce, avte, ure, ne, potovanja, skratka vse, kar je spoh možno, kar je kvazi lepo in kvazi, ne, vse, kar si želiš. Ne. Skratka, probajte najti zmeraj, če boste kadar govorili o ekonomiji mesta in bi radi malo slabo poznam profil, oziroma najverjetne ste iz vseh možnih študijskih smeri tukaj, ampak načeloma bom rekel, ajde, sigurno je kdo iz ekonomije. Če boste govorili o ekonomiji mesta, je ful tečno dati fotografijo Maribora tam nekje, ne, ker ponavadi ni lepe fotke. Ne, tako da, zdi se mi, pardon, grafike, fotke, jasno tudi, ne, zmeraj oziroma probajte se ostaviti pri enem, dveh fontih, kjer je pravzaprav pravilo sledeče, ponavadi se za naslove, podnaslove in podnaslove, ne, uporablja en font, medtem ko pač za nek pojasnjevalni tekst drugega, pač to se probajte izogniti temu, da imate, naprimer, pred kratkim sem delal letno poročilo, kjer smo imeli glavni naslov, pol je bil podnaslov, pol je bil 1.1, pa je bil podnaslov, pol je bil 1.1.1.1, podnaslov, pol je bil 1.1.1.1.2, skratka, mislim, to je bilo milijon. In pol sem se kregal tam 20 minut na prezentaciji, mislim, da ne razumem tega, zakaj mora biti najprej v boldu, pol mora biti v italiku, pol mora biti v super italiku, pol mora biti spet v regularju, pol spet v boldu, to so rezi, ki jih imajo fonti.
In pol sva z direktorjem ugotovila, da pravzaprav je lahko vse v regularu zaradi tega, ker je tak, ne, ono, eno že zamaknjeno, drugo zamaknjeno, tretje zamaknjeno, poleg tega so pa zraven številke, tako da načeloma, ne, je zelo jasno, kaj pravzaprav sporočaš sploh v neki prezentaciji, ki jo imaš za par ljudi, na primer. Jasno, pri barvah sem povedal, kaj je teta iz New Yorka naredila, ne. To je pač se nanaša na to, da ne pisate sejo in da je fajn zmeraj bolj ali manj biti kar se da kratek z besedami, medtem ko pač poveš mislim pač naročnikom oziroma pač poslušalcem sejo. To pa je, če je kdo dizajner tu, ne, to velja 100%. Bil sem včeraj se vraj na prezentaciji na Brumnu, in je bilo 5 predavateljev, 2 sta res ful dobro delala, 3 so pa 2 uri, 1 uro pa pol vsak govorili o tem, kako so naredili svoje stvari. In je bilo, to smo naredili lani. A si bil tak, ok, dobro, razumem, vse imate internetno stran, vem, prišel sem na tvoje predavanje, skratka, in je 2 uri težil o tem, kako je on vse to naredil. Skratka, to se mi zdi taka ful pomembna stvar, se pravi, ta 2 slajda sta za nas. Tudi to se mi zdi zelo zanimivo. In sicer pred časom sem delal prezentacijo za eno srbsko agencijo, ki je imela v navodilih, da absolutno ne uporabljajo 3x4 formata oziroma 4x3, kot so bili ti stari monitori, ampak zdaj vsi bolj ali manj 16x10, 16x9 format. Predvsem zaradi tega, ker so to formati, ki so v nekem zlatoreznem razmerju in v zlatoreznem razmerju je tak približno napisano podobno kot za estetiko in je to, skratka, priporočam vam, da 16x10, 16x9 razmerje. To pomeni, da je na primer format širok 16 cm, pa 10 visok, pa ne, pol se da multiplicirati oziroma deliti se skupaj. Skratka to. Ja, jasno, jaz danes prezentiram en šestič, neskončno slabo mi gre, to vem, zmeraj se pol, ko se pogledam kdaj na kakem kameri, sem tak, jo, ja, groza. Teda, to je pač practice makes perfect, ne. Zdaj pa how to, ne, oziroma kaj narediti za to, da oziroma zdaj imamo vajo številko 1. In sicer simplify. Naprimer, v Google sem tudi napisal annual, oziroma corporate presentation, ne vem, kaj je točno, in prva oziroma druga prezentacija, ki je bila na voljo oziroma ki se je dalo kaj odpirati oziroma editirati, je bila in sicer Henklova company presentation. Ne. In sicer tak, verjamite, da to je ena izmed lepših, ki se jo da najti med temi corporate zadevami. In sicer jasno je, da pač delajo nekaj za družino, očitno nekaj za lase, tu nekaj, enega sicer elektrika, nekaj se mi zdi, pol ima nekaj z letali. To sem ugotovil kasneje, da je za lepila, sicer ne vem točno kaj, ampak najverjetne mobitel skupaj v enem trenutku lahko zalepiš. Ampak se mi zdi, ne, da ko prideš pravzaprav na prezentacijo in imaš otvoritven slajd tak, ne, je najverjetne v sobi 15 moških, gledajo na iPada v sivih kravatah oziroma v sivih oblekah, v modrih kravatah in so zdolgočaseni in itak vejo, da bo tečna prezentacija. In se mi zdi, da je tukaj, mislim, pravzaprav jasno treba vedeti, koga boš nagovarjal, zato je take prezentacije, ko sem jih danes delal, blazno težko delati, zaradi tega, ker pravim, sanja se mi ne, kdo iz katerega pravzaprav področja spoh prihaja sem na prezentacijo, ampak mislim si, da smo vsi dovolj mladi, da vam bo eventualno tudi naslednji slajd mogoče ok. Skratka, zdi se mi primerne, na primer, da bi eventualno, ne, en izmed predlogov bil čisto simpel, skratka prva fotka, ki sem jo našel na Googlu, ne,
sicer woman, abstrakt, neka ne vem kaj, skratka, lahko bi si predstavljal, da je to ena teta, ki je ful zadovoljna in gleda tam svojo familijo, ker je tak dobro oprala posodo, ne, tam se še malo misli ohajajo, ker, ker je ugotovila, da je, ne vem, neka dišava ful dobra, noh si mogoče grize zaradi tega, ker si ga je pravkar zalepla z njihovim Loctite lepilom. Skratka, vse lahko jim razložim. Skratka, tudi vsem tem sivim stricom, ne, lahko povem, da pa ne, je to eventualno boljši slajd kot ta, naprimer. Ne. Tako da, za vse, ne, ki se ful ne strinjate, dvignite roko in vas lahko prepričam, da je ta boljši kon. Tudi imam še enega in sicer, to gre predvsem na temo esejev oziroma tega, da napolnijo svoje prezentacijske slajde ko zmešanje. In sicer DSM, sanja se mi ne, kjer firma je, pravzaprav ne vem niti točno s čim se ukvarjajo, ampak očitno ena izmed stvari je Global High Performance Organization. Najverjetno je nekaj ful fajnega. No? Ampak, jaz mislim, da se da zadevo, oziroma ljubše mi je, da ima nekdo narejena dva slajda, kot pa pač enega. In sicer gre za isto zadevo. Ne? Naslednji slajd je samo ta, še en slajd kasneje pa je tisti del. No? Ampak se mi zdi, da je malo bolj urejeno, malo enostavne. V interakciji oziroma kadar imaš poslušalce na drugi strani, je vredno videti odziv njihov in se mi zdi, da pri manj informacijah imaš večjo kontrolo nad tem, kaj pravzaprav, oziroma kak dojemajo ljudje, kak dojema pravzaprav to neko tvojo percepcijo oziroma kaj jim prezentiraš. No? To pa še pač potem tisti ta drugi oziroma desni del prvega slajda in jaz mislim, da je lepota prezentacij zmera ta, da so na nek način unificirane. To pomeni, da, da jih probate oziroma probamo narediti kar se da enostavne za vse, ki, ki bodo poslušali, gledali in pravzaprav ne, dojemali kot privzeto in najboljše na svetu. Ta, ne, to pa je slovenska prezentacija in tak zgledajo 99,99,99,99,99, skratka, neskončno. Ja. To so prezentacije, ki jih dobiš od največjega naročnika, oziroma to je telekomunikacijska, jasno se vidite, no, ampak spet vzeta iz interneta, ampak take so prezentacije in sicer, ne, koliko si tu, ne, in to, je, to traja, predstavljate si, ne, jaz sem bil na prezentaciji, kjer smo delali pitch, to ni konkretno iz tega primera, ampak delali smo pitch za Telekom in je teta predstavljala eno uro pa pol take slajde in smo bili, ker si itak vljuden in itak je ne moreš tam že z svinčnikom, ne, on je svestit, ampak pač, ne, si vljudno čakaš do, do konca. Ne. In pol, ne, v takem primeru ne, pa je samo to odgovor ne, na, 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 na vse prej. Tako da, tak da, to je za enkrat to. Imeli smo 3/4 ure, bi pa bil blazno vesel, če kdo kaj vpraša in se kdo pogumi in mogoče deli kako mne.